Lep pozdrav vsem! Pazite na goljufije. Sem Marko Tuta in sem edini na YouTube kanalu, ki vas lahko vodi v še boljše upravljanje osebnih financ in v še boljši odnos do denarja. Že vrsto let, tako v Italiji kot v Sloveniji, vodim in podpiram osebe in družine na finančnem področju. Govorimo danes o goljufijah, ker žal veliko ljudi še vedno pač večkrat me tudi kontaktirajo in tudi zaradi tega pač sem odločil, da bom posnel tale posnetek na temo goljufij, ker me večkrat ljudje kontaktirajo in me vprašajo, če lahko tako na hitro prečekiram, komu so dali pač denar in če obstaja kaka možnost, da pridejo nazaj do tega denarja in da jim povrnejo tale denar. 99% v 99% primerov ne morejo priti do denarja. Ravno zaradi tega, ker so goljufije, ne. Ampak govorimo malo o goljufijah. Recimo, katere so tudi tiste vrste goljufij, na katere lahko, ki jih lahko potem srečamo predvsem na spletu, torej spletne goljufije. Tudi, ker so, veste kaj, danes so izredno znane, mislim znane, oziroma jih uporabljajo, te spletne goljufije, ker so izredno, tisti, ki vse to naštima, take vrste goljufij, so izredno pridni pri prepričevanju ljudi, ne. Ker ljudje treba prepričati, ampak vam dam primer, ne. Če ste kdaj srečali kako, ne vem, reklamo ali ta sponsor, ne. Recimo so vam rekli, glejte, vi vlagajte 100 evrov, in potem iz 100 evrov boste v nekaj dneh imeli 1000. Ne? Kar konkretno se zgodi? Kar konkretno na vašem računu se zgodi, da vidite 1000 evrov. Ne? In oni kaj vam rečejo? A gled, če teh 1000 evrov, počakaj še nekaj dni in bodo potem se spremenili v 3000. In vi pomislite, wow, ja. In ne samo, lahko tudi dodate še več denarja in vam rečejo, glej, če ti daš te 1000 evrov in daš še 500 evrov, potem pridemo na 5000 evrov. Ja, ok, in date še 500 evrov. Se ponovi še dvakrat, trikrat, vi ste že dali, ne vem, 2-3 tisoč evrov in kar naenkrat izgine oseba in ne morete priti več do denarja. Jaz sem se pred nekaj tedni pogovoril z osebo, mi je žal reč vedno, da je bila zadnja, ki sem jo potem, mislim, taka oseba, ki sem jo srečal, ki je bila v taki situaciji, ker sem jih slišal zares dosti. In mi je žal, ker sem, mislim, sem slišal zares neverjetne zgodbe od oseb, ki so si sposodili denar od prijateljev, zato da potem so lahko vlagali na tale način in potem logično denar je izginil, niso več potem prišli do tega denarja in so morali prijatelju vrniti ta denar in ga niso imeli. Ali pa ljudje, ki vlagajo denar, ki bi moral biti namenjen varnosti in pokojnini in so potem kar naenkrat v nekaj tednih vse to izgubili. Glejte, ki vse to se dogaja. Če nekdo pomisli, ja, jaz ne bi nikoli nasedel tem zadevam. Ja, ampak se dogaja in ljudje morajo izredno paziti pri teh zadevah. Ampak zakaj je to možno? Tako vam tudi obrazložim sistem goljufij v ozadju. Torej, kateri je sistem? Recimo, da, ne vem, Marko, ne? Recimo, da Marko je dal 100 evrov. Potem pride Lucija, ki da, ne vem, drugih 1000 evrov od samega začetka. Potem pride Matjaž in bo dal 2500 evrov. Poznam ljudi, ki so dali tudi 10, 15, 20 tisoč evrov. In tako naprej. Ne? In recimo, da v enem dnevu uspe temu, ki upravlja goljufijo, mu uspe nabrati tale denar, ne? Torej 100 evrov, 1000, 2500, torej recimo 3600 evrov, recimo, od prodaje tem trem osebam. In meni rečejo, glej, Marko, ti si dal 100 evrov, v treh dneh boš videl na računu 1000 evrov.
ne mogoče, 100 evrov lahko izgubim. Ampak teh 1000 evrov niso rezultat neke vrste investicij, ker potem oni vam to predstavijo kot glej, daj mi 100 evrov, potem jaz bom teh 100 evrov vlagal v kripto ali pa v nek poseben projekt in potem bomo vse to spremenili v 1000. Ampak teh 1000 ne pridejo oni do teh 1000 evrov s pomočjo posebnih investicij ali projektov. Ampak kako pridejo do teh 1000 evrov? Ih črpajo od tega, kar so kupili od Lucije, na primer, ne? Torej vzemejo to, kar so dobili od Lucije in dajo na račun Marku in rečejo: "Hej, glej, mi je uspelo. V treh dneh sem ti dal 1000 evrov. Dej mi še 500 evrov in te jih bom spremenil v 3000." In on da še 500 evrov in potem bo uporabil del te vsote za to, da bo dosegel tali cilj. In Luciji isto obljubi. In bo za Lucijo uporabljal vse vsote preostalih, ne, prodaj, ki bo naredil. Ne? To je recimo tale Ponzijeva schema, ne, če ste kdaj slišali za to. Ampak, in to je problem, ker prej ali slej, predvsem takrat, ko rečete, ok, jaz hočem dvignem denar, kar naenkrat so nedosegljivi, jih ne morete več poklicati. Jaz pred nekaj tedni sem srečal, kot sem že prej povedal, sem srečal nekega prijatelja, ki ima izredno nizko pokojnino in je 10 tisoč evrov, ki so zelo dragoceni za njega, tudi kar je nekaj let dal na stran tale denar, zato da je prišel do tega kapitala, je izgubil na tale način. In on je dajal, je videl rezultate in kar naenkrat, ko je rekel, ok, hočem svoj denar nazaj, ni bilo več odgovora. Potem me je poklical, me je vprašal, Marko, kaj lahko naredimo za to, da spet pridemo do tega denarja. Jaz sem rekel, glej, mi žal, ampak 99% verjetnosti je, da ti tega denarja ne boš nikoli več videl. Potem je tudi prijavil tole zadevo policiji, italijanski, tako naprej. Ampak konkretno ne moreš ničesar narediti, ne? Ker enostavno izginejo in ni možnosti, ni šans, da bi potem prišli do tega denarja. Tako da, to je ena izmed struktur, ki lahko ima goljufija. Zakaj nasedemo goljufijam? Zakaj se toliko krat zgodi, da jaz srečujem toliko ljudi, ki nasedejo takim goljufijam? To je tista ista zadeva, kot sem govoril tudi v prejšnjih posnetkih, ko sem govoril o loteriji. Je vedno ista zadeva. Hočemo priti do denarja, ne samo v kratkem času, ampak tudi kako hočemo priti do denarja. Na zelo enostaven način. Hitro in enostavno. Torej, hočemo priti do denarja hitro in enostavno. Torej, ne da bi se morali zavihati rokavov, ne da bi se morali potruditi, ne da bi morali počakati in biti potrpežljivi. Ne, hočemo takoj in hočemo na enostaven način. Če nekdo je priden nam to prodati in nam proda točno to, kar hočemo, ker v treh dneh ti dam neko vsoto denarja, torej hitro in enostavno, ker jaz moram samo dati 100 evrov in vse ostalo naredite vi, super, ne? In to je vedno isti mehanizem, ki se ponavlja in ponavlja. Zato je treba paziti na psihologijo, ki je za tem. Jaz razumem, predvsem tisti, ki imate finančne težave, ki bi želeli imeti več denarja in tako naprej, razumem, da vas izredno pritegnejo take zadeve, loterija, podobne igre, take vrste goljufij, seveda ne veste, da je goljufija, ampak take vrste priložnosti. Ampak verjemite mi, če vam nekdo obljublja veliko denarja v kratkem času, ne, zaprite vse. Če imate spletno stran odprto, zaprite vse. Če želite, mi lahko tudi pošljete mail, da vam potrdim, da gre za goljufijo. Ampak ne, tega ne narediti, vas prosim. Ker potem jaz zares vidim, srečujem ljudi, ki so zares potrošili ogromno vsoto denarja, denar, ki je moral biti namenjen pokojnini, ga nimajo več. Obupani ljudje, zares ne se hecati s temi zadevami, ker je zares ne obstaja nek način, da pridemo takoj do denarja. Ne obstaja. Ok? Ne obstaja. Ja, se da s tradingom, s kriptovalutami, se da tudi tako narediti, ampak morate biti profesionalci, morate točno vedeti, kaj delate, morate biti traderi, morate biti
Jaz poznam veliko traderjev, ki recimo ravno pred včeraj mi je poslal prijatelj, ki se ukvarja s tradingom, sliko. Mislim, je gotovo, da gre za to, ni nobena vrste goljufije, ker tipa poznam, je moj prijatelj, vem, da se ukvarja s tem in tako naprej. On je bil na počitnicah in tistega dne, včeraj, je zaslužil 4-5 tisoč evrov s tradingom. Ker je bil in je bil, mi je poslal sliko, kako je bil v hribih, v koči, ki je pil pivo in tradal. In je imel 4-5 tisoč evrov. Ne? Ampak on pa se je učil leta in leta in leta in leta in leta, okay? Kako se to dela. Sedaj, ne? Zna, kako to delati in to dela. Ampak ne obstaja način, kako hitro pridemo do denarja, tako na enostaven način in hitro, ne da bi karkoli se naučili in tako naprej. Tako da, če vam kdo to obljublja, zaprite spletno stran ali pa če se o tem pogovarjate v živo, vstanite in pojdite proč, kar pomeni, da so goljufi. Tako da, pazite na take situacije in se zavedajte se torej o psiholoških faktorjih, ki delujejo v ozadju. Mi pa se vidimo v naslednjem videoposnetku.